Živjo, sem Matej Cepin in poslušaš 37. epizodo podcasta Goreči grm. V njej gostim Petra Tomažiča, moža, očeta, predvsem pa generalnega tajnika Slovenske Karitas. Ne vem, kakšne misli te spreletijo ob besedi Karitas, za nekatere je ta beseda namreč nekoliko tabuizirana, saj jim stiki z ljudmi na robu družbe niso ravno najbolj prijetni, za druge je beseda Karitas morda nekoliko preveč cerkvena, za tretje pa preveč suha, v smislu povezana le z logistiko, razdeljevanjem hrane, starimi mamami, ki razdeljujejo obleke in podobno. No, ravno zaradi vseh teh predsotkov sem Petra skozi celotno epizodo kar pogosto izzival. Najin pogovor je bil tako mešanica njegove osebne zgodbe na eni strani in pa razmišljanje o tem, kaj Karitas je, kaj ni, kaj naj bi bila na drugi strani. In prav na obeh omenjenih področjih sem med pogovorom doživel tudi trenutke hvaležnosti in novih spoznanj. Pri Petru me je že prej nekaj let navdihovalo, da ni bil nikdar oseba, ki bi stopala ven, bila široko vidna, prepoznavna, ampak ko je pa nastopil čas, da prevzame voditeljsko vlogo, je pa to storil z vso odgovornostjo in z vso resnostjo. Pri zgodbi o Karitas pa mi iz pogovora najbolj ostaja dejstvo, kako dolgo se je Peter pravzaprav kalil za voditelja. Le malo v okoli je, kjer se imaš priložnost na voditeljstvo res tako dobro pripraviti, kot je bilo to v njegovem primeru. Veliko je več epizod tega podcasta priča ravno o nasprotnem, da so bili voditelji v trenutku vrženi v vodo in so morali plavati. Preden gremo k zgodbi, pa še tole. V zadnjih dveh epizodah sem napovedal portal razgledam.si in ta je zdaj končno res zaživel. Če še nisi našla časa, da si ga ogledaš, to toplo priporočam, saj gre za stvar, ki jo z krepko dvomestnim številom sodelavk in sodelavcev ustvarjamo resnično s srcem. In če Bog da, bo ta stvar še veliko večja, kot je danes. Ko boš že na portalu, se naroči še na obvestila, seveda v primeru, da te družbene vsebine zanimajo in da želiš družbi nekaj prispevati. Moj mail poznaš, matej@socialna-akademija.si, piši kaj, zdaj pa potopimo se neposredno v Petrove goreče grme. Že veš, kaj je tvoj edinstven prispevek k boljšemu svetu in kako ga udejanjiti? V podcastu Goreči grm razkrivamo močne zgodbe tistih, ki že živijo svoje poslanstvo, zato da lahko ti najdeš navdih, prepoznaš svoje goreče grme in pogumno stopiš na novo pot. Živjo, Peter, dobrodošel v mojem podcastu. Živjo, Matej. Karitas je znan po tem, da tam noter v povečini delajo stare mame, ti si pa zdaj le nekako po Abrahamu, 20 let že več, zaposlen na Karitas, se pravi, si prišel tam že pred svojim 30. letom. Dej razlož, kako se je ena taka mlada oseba znašla v tej druščini? Ja, najprej te moram sveda malo popraviti, a ne? Eno je tista percepcija, ko jo vidiš kje, drugo je pa statistika, a ne? In sicer 2000 prostovoljcev od 10.000 je mlajših od 25 let na Karitas. Samo mogoče niso lih toliko vidni, a ne? Mogoče niso voditelji ali pa jih ne vidimo, vendar so. Kar se pa tiče Karitasa in mladih, je pa tako. Tisto, kar največkrat vidimo, so prostovoljci, en del pa seveda je potreben tudi za zaposlenimi. A ne? In tam je veliko mlajših ljudi, različnih profesij, ki jih pač potrebujemo, da lahko tako mrežo podpiramo pri njenem delu in različni vidiki od sociale, medijev, do mednarodne pomoči, do ekonomije, če že hočemo. A ne? In tudi mene je pripeljala pot na Karitas dokaj hiter. V resnici je bilo moje prve srečanje s Karitas, v bistvu srečanje z Imrtom Jerebicem. A ne? Ker nas je mladince povabil, da gremo pomagati delati temelje od materinskega doma, to je bilo še pred letom 90. In takrat sem bil ta prvič nevede prostovoljc Karitas. Nisi vedel, da za Karitas delaš? Nisem vedel, da delam za materinski dom, nisem si pa tudi v sanjah predstavljal, kaj Karitas je.
In takrat smo res mešali beton, delali temelje, to se je takrat še dala, ne? Danes se tega več ne da na tak način delati in cel materinski udarniških dom. Akcij, udarniških akcij. In cel materinski dom na Škofljici je več ali manj tako tudi bil zgrajen zelo udarniško. Druga vsebinsko soočenje s tem delom, ki je blizu Caritas, je spet povezano z Imretom in on je bil direktor v Dragi, a ne? In je takrat, bom rekel, prpelo v cerku duševno prizadete otroke, mlade in starejše. To je bil za nas kar šok, a ne? Da nekdo v cerkvi sedi, ki mogoče ni primer, pa je odrasel, ki zaupije sred maše, vstane, ki mogoče tudi te objame na hodniku, wow, kaj pa zdaj, a ne? Ta kultura je bila takrat če malo bolj rigidna, čist, ne? Čist rigidna. Tudi otroci niso smeli poskakati, kaj zdaj. To ni bilo kje in to je bil totalen šok in takrat ga je Imre naredil in to je bilo dober. Pol kar nekaj mladih je tam tudi delal prek študenta in je to svoje izkušnjo v našo mladinsko skupino nosil, tako da to je bil en tak, bi rekel, stik s Caritas. Potem pa mogoče nekaj let čist nič, jaz sem drugače delal v računalništvu, sem bil en vodja enega računalniškega servisa, po svojem osnovnem poklicu. Hardverskega servisa. No in to mi je zelo dober del, ker mene tehnologija od nekdaj zanima in tudi programski del seveda. In jaz sem tam v tej službi bil zadovoljen in sem jo tudi rad počel. In potem je pa Imre enkrat povabil, če bi prišel sodelovati k Zrcalu kot prostovoljc, to je bil takrat revija Caritas, predvsem za to področje mladih, a ne, oziroma nekih novosti, tudi tehnoloških in tako naprej. In potem sem bil 2 leti v tem uredništvu in sem počas spoznal Caritas. Prvič niti sanjal sem. To je bilo po betonu v bistvu. Ja, že delač po betonu, to je bilo po letu 95. A ne? In prvo, kar je zdaj z neke župnijske perspektive, niti nisem vedel, da je kdo na Caritas zaposlen, to še zdaj mogoče, veliko ljudi sploh ne ve. Potem nisem vedel, da obstaja tudi slovenska Caritas, ne samo škofijska Ljubljana, oziroma nisem imel pojma, da obstaja dekanijske župnijske. Da je več nivojev, ja. Ja, pač se tudi z vidika župnije to ni pomembno, pač Caritas je Caritas, tako kot tudi crkvena struktura z vidika župljana je ne pomembno. Ja, una hrana pač od nekje pride, zdaj od nekje, ne veš, od kje misliš, da z neba in to ja, je to, ne. To. In potem sem ugotovil, da so še na vrata, ne samo una na Poljanski, da so tudi tle na Cirilu Metodom v trgu. Zdravo nas je bil škof Uran. In skratka, odkrivanje tega sveta, ki je bilo čist nepoznano. Potem pa tudi ta prava sociala, odvisniki, komune, materinski domovi, vse to je bilo zame precej novo. Vendar takrat sem počas to spoznaval. Potem je pa enkrat Imre prišel za idejo, a bi ti prišel na Caritas, ker sem tudi ekonomijo študij zaključil. Dve diplome imaš, ali kaj? Ne, ena je elektrotehnik, tehnik, ja. Ne, potem aha, pa, do srednje. Ja. Aha, ja, ja. In je rekel Imre, mi bi rabila enega ekonomista za eno fundacijo, pa razpise, a bi ti prišel, dam ti 3 dni časa za razmislek. In sem rekel, 3 dni časa mi daš za razmislek. Je rekel, ja, odloč se. In še zdaj se spomnim, doma sem sedel na tleh, naslonjen na radiator in sem rekel, moja ženi, ja, pišuka. Jaz se imam dobro tukaj, kar delam, a ne, všeč mi je, rad delam. Zdaj ne bi šel pa čist nekam XY, res, da mi vse te tematike blazno ležijo, ker sem po naravi bolj multifunkcionalen, a ne, in mi je to področje družboslovno, če že hočeš, lihtko blizka tehnologija ali pa tehnično. Potem sem rekel, ajde, dajmo razkerati in gremo v te vode. In tako sem prišel na Caritas. Ne. Potem se je pa začel. Prvo, kar sem naredil, je to, da sem vse računalnike povezal v mrežo. Ker sem rekel, to ne moreš verjeti, 4 ljudje zaposleni ali 5 ljudi, vsi iščejo neko datoteko po vseh računalnikih, pa to je čisti kaos. Ne? No in potem sem se to... si vas dal v oblak. Na ja, način, in sem vse to povezal skupaj v en direktorij, v eno mapo, nekako sistematično uredil in tudi prevzel sem potem delo za to fundacijo, ker je bil predvsem finančni del poročanja in tako naprej. In lotil sem se tudi takoj medijev, oziroma sem imel to priložnost. V bistvu sem čez čas ugotovil, da je to moja sanska služba. To je to, kar sem si nekoč želel. Miks vsega. Te stvari zelo združuje, ja. To, kar si prej kot prostovolj zdelo medija, ne? Pa ekonomijo, ki si jo študiral, pa še hardver. Ja, je bil pa tak prvi ziv, ne? Moram reči, da ta za skupno dobro, a ne, je bilo pri nas zelo zanimivo v kraju,
Ker imeli smo v osnovni šoli eno učiteljico, Murko, profesorico slovenščine, ki je bila izjemno družbeno angažirana. Sicer levo usmerjena in profilirana kot jasna komunistka, če že hočeš, ali pa pač levo usmerjena. Ampak imela je pa super ideje, takrat je prehitevala 20 let po moje ali pa še več. Mi smo se takrat v 80-ih letih ali pa leta 85 ukvarjali z ekologijo, z čiščenjem okolja, z skrbjo za naravo in pa z skupnim dobrim, tudi v bistvu z nekimi zametki zagovorništva, ki mi je bil pa zelo blizu. No, v župniji pa tudi je bilo super okolje, zelo inovativno, naš župnik je bil Peter Kvaternik, njegovi bratje so bili vsi arhitekti, nečaki, so imeli založbe in mi smo v 80-ih letih delali na Atarijih in smo postavljali časopis mladinski, tako, ki so ga pol čez 20 let na PC-jih. Skratka, smo bili izjemno opremljeni na račun župnika in smo imeli možnosti in jaz sem urejal takrat tudi ta časopis, iskanja smo jim rekli. Župninski, okay. Župninski, ja. Ali župninski mladinski? Župninski mladinski. In smo iskali sponzorje, denar, zatiska, ne. Lotevali smo se takih družbeno-političnih tem, tudi malo škartljivih, malo tistih, da smo dobili pol tudi spremljanje, kasneje sem zvedel, da smo bili tudi spremljani vsebinsko, kaj pišemo in kaj delamo. Skrat, a kot je profesor za slovenščino? Ne. Takrat je bil že, bi rekel, konc tega trdega, a ne, pač. Ampak pol čez čas sem zvedel v vojski, a ne, da sem bil spremljan, da imam kartoteko. Spis, da imam kartoteko. Ne? In vse to sem jaz takrat zelo rad počel, ne? Kot mladinc, kot mlata, ne? In sem rekel, kje bi najdel človek tak sanski job. Ne? In potem, ko sem prišel na karte, sem videl, lej, vse to, kar sem jaz počel tam, tako zdaj lahko počnem res za veselje in pa kot izziv, kot nekako odgovor na moja hrepenenja in miks tehnike, odnosov, sociale, družboslovnih tem, če ekonomije. Že hočeš, ekonomije, pač vsega. Ne? In to v bistvu ostaja do današnjih dni. Ne? In tudi, ko me včasih kdo vprašal, ja, kaj pa delaš ti na Karitas, ne? Pa ko sem mu začel naštevati, pa rekel, ja pa kaj pa je najbolj pomembno od tega? Sem rekel, vse. Tukaj si v bistvu velikrat pri nas, ne? Si pač tako, kot ti tudi veš, ne? Deklica za vse. Nevladnik. Nevladnik, ne. Znaš vse, pa ne znaš nič, delaš vse, pa... Moj kolega, ki se je zaposlil pri nas iz javne uprave, moj bil največji šok, da si moraš računalnik sam naštima, da tako ti ga pride služba. Je naštima. Da ni servisa, ali ne vem ja, kaj. Ja. Ja. To je nekako tista klima, tisto vzdušje, ki je bil. Seveda pa jedro našega dela na Karita so župnije in prostovoljci, vsekakor. Ne. Brez njih bi bili pa samo nek zavod tam nekje, a ne, verjeten zelo odrezan od realnosti. Pač bi delali svoje delo profesionalno, ampak nič povezave s cerkvijo, s čemerkoli. Služiti mreži, ne, prostovoljcev, to je tisto bistvo pisarne. Ne? Ja, jaz tudi, ko zdaj, ko delam za sodelavci mojimi in tako naprej, naše glavno bistvo je, da vse naredimo, da naši sodelavci, naš kofijski pa župnijski delajo čim bolj. Zakaj? Ker oni delajo z ljudmi, a ne? In to je najbolj pomemben. Mi smo pa njihov support. Ja. Dej, tukaj zdaj rabo še dve pojasnili dat. Najprej, katera župnija je bila to, toliko moderna, da je imela 80-ih Atarije pa časopis? To je bila župnija Škofljica. Aha. Ja. Takrat smo imeli tudi, neverjetno, ne? Mi smo imeli takrat tudi župnijsko karta spred 30 leti, ki je bilo itak prepovedano vse, ampak župnik je naredil komisijo za diakonijo in je v tistih letih, oni so že dajali pomoč ven, na skrivaj seveda, ne? Neformalno, ne? Ker je bilo prepovedano v socializmu, kakršnakoli. Organizacija znotraj cerkve, a ne? Tako da to je bila tam bila tudi prva Karitas v resnici, bi rekel, v tem območju. A ne? Sej tudi drugod so že obstajali kakšni taki. Neke pobude. Ne? Ja. Pa tudi Peter Kvaternik je bil zelo, bi rekel, ta nemški model je dobro poznal. A ne? In tam diakonija Karitas je pač itak izvorna. A ne? In je ta model dobro poznal in ga je tudi prenašal. Pa tudi vsa druga področja. Ne? Mladinske skupine, pevci, uno, tretje. Skratka, to je živel in kipela. Ne? Neka pastorala 80-ih in 90-ih, tako, tipična brbotajoča, ja. Ki pa, ko so se prej pogovarjala, včasih vidva, da ni obrodila velik sadov, mogoče se k temu še vrneva. Če ni imela tega praktičnega vidika. Ne? Ja. Ja.
Drugo pojasnilo, ki ga moramo dati, je pa Imre Rebic, si ga omenil kot svoj, rečva temu goreči grm. To je človek, ki je bil dolga leta pred teboj generalni glavni tajnik na Karitas, tak zelo modr človek, zdaj že upokojen. Kako bi ga ti opisal, recimo, v treh povedih? Ja, izjemen čud za ljudi, izjemen čud za sodelovanje s komorkoli, kadarkoli v skupno dobro, pa seveda neustavljiv optimizem. Se mi zdi, da te tri stvari bi dobro opisala njega. Ga imam tudi na seznamu za gosta v Gorečem grmu, ampak drugače to v bistvu po izvoru je bil Prekmurc, ki tako se je kako znajdel na Škofeljci. Ja, pač skozi teologijo in Salezijance. Ker, ampak o tem bo on sam povedal svoje več poti. Sam povedal, ne. On je nekako, kako ne rečem, verjetno ima res polovične dimenzije duhovniške, polovično pa družinske. No? Tako je en tak miks, ki mogoče bi bil kdaj mušter za katoliško cerkev, ampak to o tem ne bi jaz. Bo on. Bo on. Ali pa njegova žena se lahko ne bi strinjala s tem. No, med Imretom in teboj je bil še generalni, glavni tajnik Cveto Uršič nekaj časa, ki je pa šel s COVID-om, z novo vlado, na ministrstvo za državnega sekretarja pod Janeza Ciglerja Kralja, ki je bil že tudi gost v moji epizodi. In je potem kar naenkrat na začetku COVID-a bila neka praznina in kako se je zdaj to zgodilo, da si ti vstopil v to praznina. Pozicijo? Ja, seveda, mene so že prej nagovarjali, če bi kandidiral za generalnega tajnika, ne? Vendar jaz sam... A se reče glavni ali generalni? Generalni tajnik. Aha, ok, bom zdaj popravljeno odgovoril. Ja, nima veze, no. Skratka, mislim, da je res potrebno vedno povedati, da je treba služiti predvsem, ni to zdaj neka funkcija v tem smislu. Tudi moram reči, da za funkcijo generalnega tajnika se lih ne grebejo, ker je pač trdo delo v vsakem primeru. A ne. Vprašal si me, kako se je to zgodilo za začetek COVID-a? Ja. Jaz sem itak bil mnenja, a ne, da na mestu generalnega tajnika mora biti človek, ki ima vsaj nekaj modrosti. A ne. To se pravi, vsaj nekaj izkušenj, ki ga je mogoče življenje tudi, kdaj ima vlopno. A ne. Skratka, nekdo, ki ve, da ni vse mogočen in se mi je zdel, da tudi leta pripomorejo k temu. In sem vedno rekel, malo sem še premlad. A ne. To se pravi, naj bo še kakšen mandat vmes, potem pa bom enkrat tudi jaz dozoril za to vlogo. Aha, si imel neko mini vizijo? Ja, seveda. Sem imel, ker v končni fazi sem opravljal ogromen dela, ki je bil s tem povezan. Zakaj? Imre je bil v zadnje dve leti že upokojen, ki je delal na Karitas še kot generalni tajnik in je v mene že nekako... Si bil neka desna roka? Neformalno je tudi večkrat povedal, da sem njegov namestnik. Neformalno. Nisem si pa želel, da bi bil formalno namestnik, da ne bi potem pa te vloge se zamešale. Ne? Skratka, on je bil generalni tajnik in se tudi zmenila, ti prevzemaš odgovornost, jaz pa z veseljem povsod pomagam, podkrepim, dam support, vem pa, da si upokojen, da pač ne moreš lih zdaj 8 ur tukaj sejiti pač službe, ampak je pa izjemno pomembno bilo njegova vloga, da je nekako predal to svoje znanje in svoj pogled in svoj stil, ne, tudi na nas sodelavce in da je tudi res z enim velikim srcem, čeprav neprofesionalno, prej pa profesionalno, ne, delal. Jaz sem pa pač suportiral vse to, kar pač menedžer velikrat dela od zadej, ne, od financ do vseh mnogih malenkostih. Skratka, si imel dober proces šolanja v bistvu, tako, no? Postopnega tako, prevzemanja tako. Odgovornosti. Ne? Ampak veš, kaj mi ni jasno, eno leto pred tem, ali koliko je Cveto Uršič kandidiral, takrat, če nisi bil dozrel, pol v ful težjih razmerah, leto zatem si pa bil. A veš kaj, pa je prišlo pa še eno na ključe, ne? Namreč Cveto Uršič je imel še ene zdravstvene težave in je bil pol leta na bolniški. In sem bil itak presilen to vlogo prevzeti. In sem se jaz pol leta točno pred COVID-om že po božji previdnosti, če hočeš, ali pa kakorkoli, a ne, dobesedno uvajal na to mesto. A ne. In potem je prišla... Se pravi, dejansko v tem letu bilo veliko razlike, ker si delal te stvari. Ja, dobesedno. Pol leta sem dobil pooblastilo, da vodim Karitas. A tukaj pa ni bilo tako, kar Imretu, da je on imel odgovornost, tle sem imel pa tudi odgovornosti. Tle sem pa jaz polno odgovornost. A ne.
In sem malo še testiral ta drugi del, ne, ki je mogoče pomemben. Eno je to, da predstavljaš organizacijo v javnosti, da nisi zdaj sem tiskal odzad delaš, ampak se moraš kot frontman postaviti. Se prej sem bil v medijih, sem bil tudi velikrat izpostavljen medijsko, ampak tukaj drugače. Ne. Tukaj tudi v kakšnih neprijetnih okoliščinah, pač ali pa izzivalnih, ali pa izjemno pač zahtevnejših v smislu govorništva in tako naprej. To je en vidik. Drug vidik je ta, da si res neposredno odgovoren za kader, a ne, in pa seveda za komunikacijo s škofijskimi Karitas in za support. Jaz sem tudi že prej to počel, tako da sem z generalnimi tajniki dober sodeloval tudi prej že na mnogih področjih, tako da to ni bilo tako težko, ampak tudi oni te morajo prepoznati in te nekako priznati to vlogo, a ne, da si nek povezovalc in tako naprej. No, potem je prišel pa seveda COVID, a ne, COVID nas je vse malo stisnil, a ne, ampak v tistem trenutku. Kaj to pomeni? Kaj to pomeni za politiko, vem. Ja. Kaj to pomeni za Karitas, mi pa ni čisto. To pomeni, da je treba prevzeti odgovornost. Da bojo potrebe ful večje. Ja, da bojo potrebe večje. Da bojo načini v organizaciji, ki je navajena utečenih procesov, malo drugačni. In da se je treba odločati. Da so stvari nepredvidljive in da se treba odločati v teh Brez vseh podatkov. Brez vseh podatkov, včasih zelo intuitivno. Ne? Pač bo treba prevzeti odgovornost in jaz sem bil takrat pred to odločitvijo, da pa kljub temu, da menim, da bi mogel še malo dozoreti, ne? Da je pa prišel čas, da moram prevzeti odgovornost. Ker v tem trenutku tudi ni bilo kakšnega tazga človeka, ki bi lahko takoj upregu ta vlak in šel z njim naprej. Kaj me to spomen, zdaj trgamo paradižnike doma, ne, pa moj otroc, pa tudi jaz kdaj, pa malo oranžen, ampak je že v redu. Je že v redu, ja, tako ja. Tako zbil ti, ne. Ja, ne, se pravim, vse sem dobil že prej velik impulzov in spodbuta, ne, vendar jaz si ne želim na vrhu naše organizacije enega kavboja, ne, ki bi rekel zdaj tam, ne vem, kakšno revolucijo zganjal ali pa pač neko čist v drugo smer zapelil. Tuk stvari smo dobrih naredili in tuk stvari se je da naučiti iz terena, iz vseh izkušenj in kakšne tople vode ni za izumljati. In bi bilo škoda. Je pa seveda, veliko stvari se da pa izboljšati. Po mojem glavna stvar, ki se ti je zgodila v tem začetku COVID-a, ko si prevzel, je bila, tako sklepam, razlika med managementom pa vodenjem. Se mi zdi, da predtem si res menedžiral ogromno stvari, se pravi neke finance, menedžiral si ugled organizacije, tako ko je. Si bil v medijih, upravljal si z raznimi donacijskimi akcijami in podobnimi stvarmi. Leadership, vodenje je pa nekaj čist drugega, ne? Tam pa ni več samo neka optimizacija procesov, ampak je pa neka artikulacija. Vizija je nekaj zelo futurističnega konc koncev, kar si že tudi sam omenil, se je začeti treba odločati brez podatkov, intuitivno, videti svet čez 20 let, kakšen bo. Ja. Kako ti doživljaš to razliko med managementom pa vodenjem, pa kako te je zadela v tem času? Ja, veš kaj, včasih je čist simpel, ne? Če si ti nek support zade, a ne, zmeri lahko rečeš, narobe se je odločil, ali pa, ne vem, to je pa čudna odločitev, ali pa ne vem kaj, za šefa, ali pa za voditelja. Pa tu drugi pridejo k te pa reče, kaj bi pa ti naredil na mojem mestu, pa čist lahko svetuješ neobremenjeno, pač poveš, kaj bi ti misliš, da naredil, a ne. Če si pa vodja, se moraš pa odločati, moraš pa zaposliti ljudi, moraš pa odpustiti ljudi, moraš reševati konflikte, če se pojavijo, a ne. Tukaj moram reči, da sem imel zelo veliko srečo, ker naš tim je bil zelo dobro postavljen, a ne. In so delavci z visoko stopnjo odgovornosti, z veliko pripadnostjo, zelo redek, kakšen mogoče, ki bi rekel, da bi bilo treba kaj dopolniti ali pa popraviti. Pošraufati. Ja, tako da moram reči. Še malo hardvrašal. Ja, tako da moram reči, da v tem kadrovskem smislu res hvala Bogu, a ne, da je bila situacija taka, da res, da bi imel še s COVID-om težave, pa še to bi bilo naporno, tako da z tega vidika popoln support na vseh področjih, a ne, pa tudi smo se že poznali z sodelavci, jaz nisem padel v neznano, poznam mrežo dober, poznam tudi druge humanitarne organizacije, ker sem leta in leta sodeloval v FIHU, sem se srečal z njimi, poznam dejavnosti in tudi druge inštitucije, skratka, dosti lahko mi je bilo ta vidik tudi prevzet, seveda pa odgovornost je bistveno večja. To se pravi, ker se za nekaj odločeš, nosaš sam polno odgovornost, ali bo v redu, ali ne bo v redu, sploh pa v času COVID-a, ne, ker se je bilo treba res odločati in znotraj
tima, znotraj organizacije, kako pomagati, kaj delati. Zdaj se nam smešen zdi, ampak takrat smo imeli dilemo, ali sploh poslati kakšno tiskano stvar ljudem, da jih ne bomo slučajno okužili. Mislim, zdaj je to smešno, ne? Ampak takrat, ko nismo nič vedeli, o tem virusu, ko so ljudje umirali, so bile pa dileme velike in se je bilo treba odločiti. Ne? Cel kup takih stvari, ne? Ampak potem se nekako navadaš, ugotoviš, da večina odločitev je pravih, kakšna pa tudi včasih, bi rekel, mem užgeja, ne? Ampak nič hudega. Tako je vodenje in tako odgovornost moraš prevzeti. Potem pa en velik šok je tudi to, da pač moraš uživo nastopati na televiziji, govoriti o konkretnih stvareh, občutljivih v smislu COVID-a, ne? Da se znajdeš v takih medijskih vlogah, ki so zelo zahtevne, ne? In da se znaš na njih tudi pripraviti, da se znaš notranje umiriti, poklicati tudi svetega duha in reči, ej, naredi z mano, lej, takle sem, včasih tudi malo zajecam, ampak naredi to, kar je treba narediti, ni vse v moji moči. A ne? Moram reči, da sem bil zelo vesel, ker se je kar zgodil marsikje. Kaj pa z vidika starosti, ti si to vlogo prevzel mal pred Abrahamom. Ja. Kako doživljaš to? Je to pravi čas za tako ali je boljš za tako voditeljsko vlogo, da je človek še mal mlajši? Ali? Ne, jaz mislim, da je to kar v redu, ker ko dosežeš Abrahama, vse nekako ugotoviš, da ni vse v tvojih rokah. Aha. In se probaš učiti, da je marsikaj v božjih rokah in prepustita. Ne? Se pravi, da vodja mora biti zelo ponižen, to tako, ti je zelo pomembna zelo lastnost. Ponižen, ja. Veliko potrpljenja, veliko vlaganja v dialog, v povezovanje, v sodelovanje, v poslušanje. A ne? In seveda ta načela cerkvenega družbenega nauka na Karitas zelo so potrebna. Vse od človekovega dostojanstva do skupnega dobra, do subsidiarnosti, bi lahko naštel. Vse to se jasno zrcali. A ne? Recimo, ko sodeluješ škofijskimi Karitas, se moraš zavedati, da si zaradi njih, ne oni zaradi tebe. Ja. In da narediš res, kar je možno, jaz se trudim, da bi z državne strani dobil čim večjo podporo za njih, a ne? V finančnih sredstvih, v dialogu, če imamo mi kakšno situacijo na terenu, da jo probam kanalizirati v javne službe in reči, pogledajte, tamle je problem, tamle se zaustavlja. Recimo zdaj pri Ukrajincih, a ne? Pri beguncih iz Ukrajine je dost birokratskih težav, a ne? In je treba nekako inštitucijam sporočiti, kje so problemi, ki jih mogoče oni ne vidijo, ne zaznavajo, a ne? Ampak na terenu je pa človek že 3 mesece brez vsake pomoči državne. In Karitas sicer vstopa, en mesec, dva, potem mora pa sistem narediti svoje, ne? Ampak je treba nekako to skomunicirati. Ne? To je neke vrste mini zagovorništvo, a ne? In pa hkrati imeti tudi nek odnos do teh služb. Ne? Čeprav včasih se sliši, se samo neki prekladajo, ni res, mnogi se dušijo v papirjih, v postopkih, ki jih morajo speljati in tako naprej. Treba je nekako pomagati, da bo za vse dober, za njih in za ljudi, ki pomoč potrebujejo, ne? Recimo. Ne? Skratka, eno je ta, da si nekako povezovalc med terenom, pa med inštitucijam, ki naj bi pomagale. Ne? Drugo je, kar je meni zelo pomembno, ne? Da seveda Karitas nisem gasilc, a ne? Da se gremo tudi preventivo, da znamo kaj povedati o zdravju, o zasvojenostih, o alkoholizmu in tudi tukaj je seveda pomembno, da o tem govorimo, spregovorimo, da to niso tabu teme, a ne? In da ljudem pomagamo tudi na tak način, da se opolnomočijo, da dobijo moč za svoje spremembe ali pa da spodbudijo spremembe pri tistih, ki živijo poleg njih, a ne pri svojcih. Zato je potreben znanje, zato je potrebna ozaveščenost, zavest, pa stvari grejo zelo počas. Tukaj ni kratkih in hitrih zmag, ampak mine 10, 20 let pa se majhne stvari spremenijo. Potrpljenje, ne? Tako. Ja. Podoben kot v zakonu. Ni pauze, a ne? In zmer je treba delati. Ne? Vidi se malo, ampak na dolge proge pa deluje. Če ne veslaš proti to, ko te nosi nazaj. Tako. In reči, da boš naredil pauzo za par let v zakonu, a ne? Ali pa za par mesecev, je zelo, zelo tvegana stvar. Ne? In tudi pri teh stvarih mi pač vidimo, ko smo v stiku z uporabniki, rečemo, ali pa s prejemniki pomočmi, ali pa z ljudmi v stiski, a ne? Nam ti sodelavci prinašajo velik slik, a ne, ljudi. In temeljni problem, s katerim se mi soočamo, je ta,
da veliko ljudi ni dobil dediščine od svojih staršev in vzgojiteljev. Ne govorim samo o denarni dediščini, čeprav tudi ta je izjemno pomembna, ne? Ker če že začneš z nekim stanovanjem ali pa zemljiščem, si že pa v življenju v materialnem smislu naredil. Če začneš iz čiste nule, a ne, je to bistveno težje, recimo. A ne? Potem, a si imel možnost za izobrazbo, za pridobivanje spretnosti, to je recimo drug vidik, potem pa čisto osnovni bonton, a ne? Ali pa te navade, delovnost, hvaležnost, raziskovanje, a ne? A ti je to kdo vcepil, a ti je kdo pomagal pri tem, ali starši ali pa vzgojitelji, žal, so bili mnogi prepuščeni samim sebi. Ti govoriš to za vaše prejemnike. Ki so koliko stari, ker mogoče pri mlajših tega še več, ne? Ja, se to ni, starost ni tukaj nobena izjema. Ti zdi, da ni nobena generacija zelo deprivilegirana glede tega. Včas pravimo, da se vzgoja kvari pa to. Ne. Mislim, da je bila vzgoja skozi problematična in zmeraj je en del tisti, ki šepa. Ne? Ampak mi smo zato, da smo nekako malo nadomestni starši, če tako malo karikiram. Ne zato, da bi komu potuho dajala, ampak da ga poskušamo vsaj malo premakant, da bo lažje živo sam. No sej, glih tukaj bi lahko rekla, da je imidž neka blagovna znamka Caritas je iti na Caritas, ko ti zmanjka moke pa makaronov, ne? Ti zdaj jim govoriš malo drugačni, kako ti ocenjuješ imidž, splošni imidž, pa to, kaj bi vi radi bili, ne? Sej nekak, jaz, ki sem z vami že veliko sodeloval, nekak slutem, da je res to človekovo dostojanstvo tisto prvo, kar želite dati, ne, ne sam hrano, ampak ob tem ravno to, ti si sposoben se na lastne noge postaviti, ampak zdaj se veš, pravijo, če človeku daš ribo, se ne bo naučil loviti ribe, ne, to je zdaj lahko malo paradoks. Ja, mi si vsekakor želimo, da je človek v stiski pride k nam, v kakršnikoli stiski. Ali da ga usmerimo, ali da ga vsaj poslušamo, vemo včasih že beseda reši življenje, marsikaj se da narediti. Velika ti je paket vstopenca. Človek pride tudi včasih po paket, želi pa nekaj drugega povedati. Ne? Njegova materialna revščina je samo posledica lahko nekega drugega stanja ali pa težave. A ne? In na nas je, da takmo človeku prisluhnemo in pravilno ga poskušamo usmeriti. Ena skupina ljudi je takih, kjer se ne da pomagati in se ne bo dal premakniti v življenju nikamor. Vemo, da je veliko ljudi, ki imajo zelo hude duševne težave med nami. A ne? Dobesedno je treba ohranjati dostojanstvo teh ljudi, z njimi nekako vzdržvati neko kondicijo. Ne bo se pa dal veliko narediti. A ne? Potem je pa še ena skupina, ki je samo trenutno v stiski. Tisti pa res rabijo tudi samo in zgolj materialno pomoč in hrano, da premostijo mesec, dva in potem bodi si jih sistem pomaga ali pa se sami postavi na noge. Ne? Bom tako čist karikiral. Mi imamo redno med 70 in 90 tisoč prejemnikov pomoči. V času gospodarske krize se je ta številka dvignila na 130, 140 tisoč. Ampak takoj, ko so prišle zaposlitve, delo smo se mi poslovili od teh ljudi. A ne? Ker so najdeli delo, so si pomagali sami in super. Niso ratali odvisni. Niso ratali odvisni in so šli naprej. A ne? Ena skupina je pa tista, se pravim, kar rabi bodi si neko drugo obliko pomoči, a ne? Zato smo v zadnjih letih po gospodarski krizi, ki je malo šla stvar na boljš, razvijali programe, kako vključevati ljudi v urno delo. A ne? Eni niso sposobni na trg dela, pa delati 8 ur, pa tako naprej. So pa sposobni delati 2 ure, 1 uro, en dan v tednu. Skratka, vsak je nekaj sposoben. Da daš svoje dva naučiče. Tako. In smo delali to take stvari, recimo v povezavi z donirano hrano, za aktivacijo čez prostovoljstvo. A ne? Vsak je nečesa zmožen. Ni tist kriterij edini, ti boš pa službo dobil. Kriterij je ta, da dostojno živiš, da imaš vrednost in da počneš tiste stvari, ki so tebi veselje in skupnosti v korist. Vaša glavna vrednota je človekovo dostojanstvo in sam si jo pogosto razlagam kot dostojanstvo začuti tisti, ki lahko nekaj prispeva. Tako, ne? Ja. To dati človeku, ne? Da lahko nekaj prispeva, ker Caritas ima obraten imidž. Ne? Caritas gre tisti, ki ne morajo nič prispevati, zato da bojo prostovoljci za njih prispevali. Ampak to, vi imate obrneno logiko. Ne? Ja, v bistvu je pa tako. Ne? Mi, če se le da, vključimo koga tudi v prostovoljstvo, a ne? Recimo pri evropski hrani, tudi tiste, ki prijemajo, prosimo, da nam pomagajo prekladati pakete pa hrano. In se zgodi to, koliko pogosto? In se zgodi. A ne? In se zgodi, velikrat se odzovajo, ker je država dala to možnost, da pri denarno socialni pomoči dobijo ljudje še lahko
80 do 100 evrov, če se aktivirajo čez prostovoljstvo, ne, kar je bil zelo dober model. Žal so ga nekatera društva izkoriščala, ne, in zdaj upam, da se je to popravil, da bo to res koristno. Je bilo pa to izjemno dobro, da smo mi spodbudili marsikje prostovoljce, da so se vključili in kaj smo opazili? Prvič to, da so si začeli sami med sabo pomagati, se povezvati, ne? Ne vem, pa makar je to, da se skupaj pelajo nekam, ne? Ali pa, ne vem, da skupaj nekaj naredijo. Skratka, povezvali so se med sabo. In tudi v smislu državnosti, pogovora in tako naprej. Potem so manj prosili pri nas, ker so ugotovili, da imajo tudi drugi stiske in ker so si sami začeli pomagati. Pa mi smo se z njimi povezali. To se pravi, med nami je nastal nek odnos. Ne? In to je izjemno pomembno. Seveda nam morajo humanitarne organizacije z prostovoljci rešiti problema, ne vem, 30 tisoč ljudi. A ne? Seveda mogli bi se tudi lokalne skupnosti bolj intenzivno v to vključiti. Tukaj je še velik prostora. A ne? In upam, da ga bomo še odprli. Zdaj so seveda bile druge teme. COVID, ki je to praktično zbrisal, a ne? Ker se pač tega ni dali izvajati. A ne? Zdaj je Ukrajina in spet druge zgodbe in recesija, ki ne bi bila na pohodu. Ampak mi se bomo vztrajno vračali k tej temi. Kako aktivirati ljudi v skupnosti? Ne na ponižujoč način, ampak na dostojanstven način. Glih, ko govoriš, da ljudje prispevajo, imam eno velikansko dilemo, tako osebno. Je. In sicer Caritas je beseda, ki se lahko piše z veliko ali pa z malo začetnico. Ne? Caritas z veliko je organizacija, je rečva temu nevladna organizacija, neprofitna. Caritas z malo pa pomeni ljubezen in naj bi bila to obveznost vsakega kristjana. In zdaj, Caritas z veliko je ena organizacija, v kateri nismo vsi kristjani včlanjeni. A ne? Pa je vendar le to ena od ključnih lastnosti vsakega kristjana. Daj mi ti razlož to, zakaj nismo vsi Caritas? Zakaj je Caritas sam ena od organizacij, če je to dolžnost vsakega kristjana? A ne upravljajo vsi kristjani tega, ampak jaz vem, da tudi v drugih nevladnih organizacijah kristjani to upravljajo. Ja, zdaj tako, ne, tukaj je več plastna stvar, ne, in bom rabil nekaj časa, da jo razložim, ne. Prva stvar je ta, kaj je zdaj poslanstvo kristjana. To je itak veliko tudi poslanstvo cerkve, ne, ta karitativni del in karitativni temelj poleg evharistije in oznanjevanja, se vsi strinjamo, da je eden izmed najpomembnejših. No tako, ja, prej nisem artikuliral, te trije so, ne? Tako, te trije so, ne. Liturgija, torej, da ti si prmaši, pri zakramentih, ja. Drugo, tako. Poučevanje, tako. Te spravo, da vsak od nas more znati poučevati ljudi. Ja, ali pa evangelij poznati in tako naprej. In tretjič, da more biti dejaven v družbi v tako. Ljubezni do sočloveka. In ja. To je ta tretja veja. Tako. In če pogledamo, kaj je največja zapoved, a ne, pač iz te zapovedi izhaja. Ljubi svojega Boga, pa ljubi svojega bližnjega, duhovna dela usmiljenja, pa telesna dela usmiljenja, vse jasen. A ne. Ja. Zdaj je pa prva dilema, ki se postavi. A ne bo to organizirano ali neorganizirano? Okay. En tak zelo lajčen in bi rekel, odgovor je ta, da so apostoli ugotovili, da sami ne zmorejo te karitativne dejavnosti opravljati v takem obsegu, kot bi jo mogli in so zato imenovali, tako piše v Svetem pismu, diakone, oziroma temu že izbrane, ki so v njihovem imenu in v imenu cerkve to počeli. A ne? To se pravi, neka specializacija. Tako, neka specializacija te tretje veje. A ne? Ker diakon danes, ko jih škofi posvečujo, ne pomeni tega v resnici. Ne. Je pa res. Je ena svetla izjema, ki so jo danes že omenila, Imre Jerebic, ki je diakon in to dela, ampak obstaja večinoma nekaj, so pa to neki župniki vajenci. Ja, obstaja še nekaj izjem, a ne? Ki delajo, mislim, da dve izjeme, mislim, vem za njih in jih osebno ne poznam, ki delajo v domovih za starejše. A ne? In tudi dejansko se za škofi pogovarjamo in resno dogovarjamo, a ne, da bi šla smer izobraževanja diakonov v tej karitativni smeri. A ne, ker diakon ne more nadomestiti duhovnika, ker pač tisti del zakramentalni, a ne, je tako močan in poslanstvo duhovnika kot tazga, ki se je odločil, da bo pustil to zasebno življenje, da bo lahko služil Bogu in skupnosti, se ne da kar tako enostavno. Preveč sta podobna, dobro si artikuliral na nek način. No? Bolj bi bilo, da bi bila bolj diferencirana, duhovnik pa diakon. In iz tega razloga se želimo, da bi tudi izobraževanje diakonov šlo predvsem v tej smeri,
In da bi tudi škofje nekako razmišljali, kje bo ta vloga njihova diakona v karitativnem smislu, a ne? Sej ni nujno, da v karita, sej možnosti je, kot si sam rekel, zelo velik. No, najprej dilema organizirano, neorganizirano. Ne? Sam to pri apostolih, to so malo mi, mislim, kaj boš to outsourcil? Ja. Vsak mora biti to. No, to je res. Vsak mora to početi, ne? Itak, ne? In to je prvo znamenje človečnosti. Ne? In če rečem, če me ljudje vprašajo, kaj pa lahko naredimo, ne? Ja, ne vem, lahko darujete za Karitas, lahko ste prostovoljci, ampak najmanj, kar je pa lahko, da naredite, je pa to, da poskrbite za tiste okrog sebe. Za brate, sestre, starše. Ne? To se pravi, če ti takoj starša popokaš v dom, ki je prva priložnost, ne? Pa si ne vem, kakšen sodelac v župniji, to še ne pomeni, da imaš ki, bi rekel, podobnosti za vzorcem kristjana. Ne? Tako, če rečeva, najprej naredi vse, kar je v tvoji moči, v svoji bližini. Deluj lokalno. Ne? Tako, deluj tam, kjer si, ne? Pri sosedih in tako naprej. Lahko delaš za druge vrste skupnega dobrega, pa prispevaš za Karitas denarno ali kakorkoli. Lahko si prostovoljc, ker imaš čas, ne? Ampak nisi obvezen, pa si, ki si, pa te ni in tako naprej. Skratka, ta organizirani del je pa pomemben iz dveh vidikov. Najprej ta, da cerkev mora imeti to vejo organizirano v svoji strukturi, zato, da ves čas deluje, da je ves čas dostopna, da je tesno povezana z liturgijo in pa z pastoralo, a pa če že hočemo v praksi z duhovniki, z župniki, z škofi, da je to del njihove dejavnosti. A ne? In Karitas je edini, mislim, da je edini, ki je tudi ostal verska skupnost in del cerkve kot take, neposredno. To se pravi, če pogledava Karitas, je zdaj v IPES, vidva, da je verska skupnost. Vrsta pravne osebe ni nevladna organizacija, ampak je ja. Po zakonu verskih skupnostih, ne po zakonu. In tudi dejansko po svojih statutih a ne, imamo nekako usporedno vodanje. A ne. Vedno je, bi rekel, tisti zadnji, a ne, je bodi si škof ali pa župnik. Na župnijski Karitas župniki nosijo polno odgovornost zastopnika župnijske Karitas. Zdaj, to je del župnije, tam, kjer je samostojna pravna oseba, tam, kjer je pa to znotraj župnije, pa itak. Ne. Čeprav to se meni tudi roko na srce ne zdi ravno najbolj sinodalno. Ne. No, ampak, da bom razložil. Če je župnik, seveda... Sam da razložim še jaz. Če sva prej govorila, da duhovnik pa diakon sta dva različna profila, da bi bilo dober, da je en malo bolj specializiran v liturgijo, en pa v ljubezen do bližnjega. Ne? Zakaj bi bil zdaj un za liturgijo? Odgovoren še za ljubezen do bližnjega. V praksi je to tako, ne, da voditelj župnijske Karitas praktično dela vse, kar je treba, bi rekel, organizacijskega, funkcionalnega, pomoči, vse to. Naloga župnika je pa predvsem dvojna. Ena je ta, da seveda skrbi, da dela Karitas v smerice crkvenega družbenega nauka, kar ni samoumevno, da ne pomote. A ne. Včasih dobiš voditelja župnijske Karitas, ki bi rad propagiral ali pa delal na področju, ki ni v skladu z, bi rekel, našim verovanjem in vrednotami. Primer, čas dobiš čo tazga župnika. Ne? Ali pa celo župnika. Se pravijo, da je družbeni nauk cerkve eden najmanj priljubljenih predmetov na teološki. Ali pa, ne vem, če govoriva, recimo, ne moreš kot, pač ne gre, da bi kot vodja župnijske Karitas propagiral kontracepcijo kemično. Ne gre. A ne? Lahko imaš mnenje o tem, lahko daješ alternativo, vendar ni v skladu z delovanjem cerkve, če tako pogledaš. Ne? To ni več tako jasno in samoumevno, kot je bilo v preteklosti primera. Ne? Druga stvar je ta, da župnik najlažje nagovori ljudi, ker največji motiv, da sodelujemo v župniji, je duhovni motiv. A ne? Vse, kar delamo velikrat, je povezano z našo duhovnostjo. Ponavad pojemo, ponavad ministriramo in ne vem kaj. Več ali manj je motiv v župniji največkrat verski motiv. A ne? Pustimo zdaj mlade kot neko izjemo, ki imajo še mnoge druge motive, ampak večina župljanov ima dobesedno duhoven verski. Ja, tja hodimo zadovoljevati to vrstne potrebe. Tako. In z tega vidika smo v zelo dobrem stiku z ponavad, a ne, če imamo srečo ali pa tudi večinoma, a ne, z župnikom in on zna, bi rekel, povabiti ljudi in reči, posluš, a bi ti vodil pevski zbor, posluš, a bi ti vodil župnijsko Karitas in tako naprej. Tretji vidik je pa ta, da seveda pa tudi ima on nek nadzor nad to dejavnostjo, tudi finančno, vsaj enkrat na let, vsaj sem pa tja, in pa, da se o pomembnih odločitvah lahko tudi naš voditelj s kom posvetuje. Tam, prav tam, v tistem kraju, v tistih okoliščinah. Nič ne pomaga, če pokliče nas
ker nimamo pojma o teh okoličinah. Tako da teh vidikov je kar nekaj. Res pa je, seveda v tem kontekstu zdajšnjega časa, ne, vemo, da je veliko duhovnikov onemoglih, da jim ne moramo nalagati kar naprej vsega mogočega, ne, in da težko opravljajo svoje osnovno poslanstvo, vendar ogromen duhovnikov v teh letih, ki jih tudi sam poznam, zelo z velikim srcem opravlja tudi to dejavnost, ne, velikat jim tudi olajša njihovo delo. Ne pozabi, čeprav ne vidimo, na vrata župnije potrka mnogo ljudi. In mnogo ljudi pride k župniku reševati stiske. In mnogo ljudi lahko on preusmeri tudi na župnijsko Karitas, a ne, kot njegovo desno roko. Z velikimi ljudmi se pa seveda mora pogovoriti o njihovih duhovnih, pač duševnih ali pa duhovnih stiskah. A ne. To je neka povezana stvar, ki lahko dobro deluje v župniji in večinoma zelo dobro funkcionira. In mi smo zelo hvaležni za vse duhovnike, ki so v končni fazi velikrat naši prvi prostovoljci, če hočemo. A ne. In veliki motivatori. In še en pomemben vidik je, če duhovnik to začuti, potem tudi vzgaja ljudi. Vzgaja mlade, vzgaja verovkarje, vzgaja ŽPS, skratka deluje na tem področju širše in je najboljši motivator. In če pogledamo, odkje prihaja večina prostovoljcev, odkje prihaja večina darovalcev, ne sem Karitasa, da dano pomote, tudi Unicefa, Rdeča križa in vseh ostalih, in tudi gasilcev, praših iz kje so, iz župnijske formacije, iz formacije za skupno dobro. No, potem je pa še ena pomembna stvar, zakaj je organizirana oblika, a ne, v tem smislu, ker velikrat je mnogo organizacij, ki zelo parcialno delujejo. To spravo, samo na enem oskem območju, samo enkrat na leto naredijo neko akcijo, potem pa zginejo, a ne. Ampak ljudje, ki so v stiski, so vsak trenutek. Danes bo potrkal na vrata župnice Karitas ali pa drugače, če en poklical na mobitel, voditeljce župnice Karitas v Zgornji Kungoti, nekdo, ki je lačen. In na Moršeč mi delamo samo julija, kam imamo veliko akcijo, ampak mi delamo zdale, a ne? Zdale ti bom pomagal, če si lačen, zdaj sem malo karikiral. A ne? Skratka, mi moramo delati ves let, ne samo takrat, ko je neka akcija ali pa medijsko odmevno in tako naprej. A ne? Ta stalnost, ja. Ja, ta stalnost in razpoložljivost in sodelovanje in komunikacija. Sveda, če bi imeli samo tako, bi rekel samo neke pobude, ki usklijejo, pa zagorijo, ka slama, pa potem tudi zginejo, a ne? In spet. Medijsko so lahko ful odmevne in ljudem se zdi, da je to ne vem kakšen učinek, a ne? Ne vem, rečejo, zbrali se, ne vem, 10 ton hrane in to je na Pop TV-ju, na vseh kanalih in ne vem kje, ja, mi jih pa zberemo 3400 ton, a ne? Pa tega že bok ne ve. Mislim, tako v tem smislu, ni nič v nekem pomp. Ja, ker ni pompozno, ja. Ni ker je konstanta. Ampak teče, ne? Konstantno. Ker ni impuls. Tako, in ves čas teče, ne? Ali pa ne vem, to je večkrat tako, ne, si rečeš pol, in ti se vidi, a ne, to se pa ne vidi. No, včasih rečejo tudi kakšni iz manjših dobrodelnih organizacij, ne, ki imajo nek cerkveni, bi rekel, predznak, a ne, zakaj pravim, da imajo cerkveni predznak? Večinoma so zelo avtonomne. Zelo izpolnjuje karizmo ene osebe, ki jih vodi in so ponavadi tudi zelo slabo povezane z cerkvijo. Povezana s cerkvijo ni samo takrat, kad ti paše, je to takrat, kad ti ne paše, kad se treba usklejevati, kad se treba pogovarjati, dogovarjati. Lahko je biti na svojem, pa zahtevati od cerkve, da bo ti da te bo podpirala v tem, da si na svojem. Bodi v cerkvi, bodi s to skupnostjo, rasti in padaj z njo. To je tako, ko bi rekel, da se bom z nekom poročil, pa ga bom pol vzel sem takrat, kadar ga rabam, ne? Mislim, ne? Skratka, ti si pol v tej strukturi in seveda, ko se zgodi nekaj v cerkvi, pade na vse. Ko je problem, je problem tudi za nas. Moralen ali pa kakšen kola, ne? Ali pa, ko nekdo reče ne v cerkveni hierarhiji, se moramo mi s tem ne soočati, a ne? In ga skomunicirati, mogoče prepričati, ali ne vem kaj. Skratka, so plusi, pa minusi. A ne? In tudi za Karitas vsak ve, da je nesporno cerkvena organizacija. Ni treba reči, da smo cerkveni. Samo rečemo, da smo Karitas, pa živejo oni, da smo cerkveni. Tako hočem povedati. A ne? Tako da so plusi, pa minusi. In še en vidik je, a ne? Pač Karitas je mogoče tista, ki je največjo mrežo razvila. In to mrežo ne moreš dohiteti. Ker ta mreža je nastala v času begunske krize z Balkana in takrat se je cerkev organizirala prek Karitas, da je lahko pomagala tem ljudem, ki so bili vse povsod, 70 tisoč jih je bilo. In takrat je večina Karitas vzniknila in od takrat delujejo. Se pravi, ni samoumevno, da se je taka struktura razvila, ampak je bila balkanska vojna... Ja.
glavni vzrok. Goreči grm za njo. Tako. Tako. In pa seveda razne, takrat so bile prvič v takem obsegu neurja, potresi in vse ostalo. Skratka, takrat je ta struktura nekako nastala. Ne? Vse ostalo pa pol, bi rekel, organsko raste z tega, specializirane inštitucije. Se pravi, neka druga tranzicijska država, ki ni imela z balkanskimi vojnami izzival, ima slabšo mrežo, recimo, kako je s tem Poljska, Slovaška, so mreže slabše ali so imele... Ne. Imajo pa druge, recimo, če pogledamo Zahodno Evropo, je pa cerkev imela priložnost že desetletja ali pa stoletje, da se vključuje neposredno v zdravstvo, v socialo in v Nemčiji, v Avstriji so... Ne, bolj za tranzicijske, me je zanimalo. Za tranzicijske države je pa tako, ne. Tiste, ki so katoliške države, so Karitas zelo dobro razvile kot mrežo, kakšen je bil njihov trigger, ne vem, a ne? Recimo za Poljsko ne vem, ampak vem, da je Karitas izjemno močna v strukturi crkveni tudi, a ne, in kot dobrodelna organizacija. So pa seveda v nekaterih državah močnejše druge humanitarne organizacije, recimo Maltežani ali pa kakšna druga skupina. Večinoma se je kar uveljavil ta model tudi zato, ker je Karitas mednarodna organizacija z mednarodnimi pravili, evropska mreža, svetovna mreža, če hočemo je integrirana v kongregacijo, skratka tudi z vidika Vatikana, papeža ima neko mesto in hkrati je integrirana v OZN, v evropske strukture. Tak je bil razvoj in nekako cerkev je stavljena tega konja. A ne? Ej, sam tukaj meni še čisto za kakšno novo epizodo, lej. Ja. S tem si zdaj jasno povedal, da skauti pa socialna akademija pa drugi pa niso v cerkveni strukturi, a ne? Ampak to predpostavlja eno hierarhično obliko cerkvene strukture, ki vemo, da ni edini možen pogled na cerkveno strukturo, da se skozi bolj uveljavlja tudi ta hodimo skupaj sinodalni, kjer je pač več krokcev, a ne? Ja, ki so še zmeram nekako od zgori skupaj povezani. Ne? A je sveti duh prihaja do nas prek papeža pa župnika pa škofa, ne? Ali prihaja tudi po drugih poteh, ne? Se pravi, da ga imamo vsak v sebi že in ga tam aktiviramo. Ne? Tukaj se mi zdi tako, še za eno epizodo. Ne, no. Sej, jaz ne trdam, ne? Recimo primer v Italiji je drugačen. Ne? V Italiji je dobrodelnih katoliških ustanov katoče, ne? Ampak že toliko velik, da je čista zmeda. Ne? To se pravi, imaš vse žive bratovščine in ne vem kaj, vsaka župnija ima svojega svetnika in svojo dobrodelno organizacijo. Ne? Vendar take stvari je izjemno težko povezvati, vključvati in jih tudi uporabljati. Sej, zato jaz razmišljam o tem, zakaj Karitas ni povezovalc vsega tega. Zakaj je Karitas konkurenca vsem tem? Zakaj ni pač Karitas z malo povezovalc vsega tega? Sej, mogoče ti tega lih ne doživljaš, a ne? Vendar pa mi tesno sodelujemo vsta čas za Vero in Luč, za Vincencijevo konferenco, jih recimo cela evropska hrana. No, evo, zdaj me začenaš prepričovati. Ja, to se pravi, mi smo vedno odprti, a ne? Z Maltežani imamo kar nekaj skupnih stvari zdaj. A ne? Skratka, kjer se le da, vstopamo skupaj, ker se zavedamo, sej ni zato, da bi mi imeli kakšen, kako se reče, privilegij v tem smislu, da samo mi lahko. A ne? Sej tudi ni neposrednih verov iz cerkvene strani, če že hočeš, a ne, da bi rekel, zdaj pa Karitas... Je nek privilegij za Karitas. Ja, Karitas pa zdaj funkcionira, ker ima kar skladna v slovenski cerkvi, to sploh ne drži. V župnijah lahko narediš, kar hočeš, če je župnik za stvar, lahko porabi tudi kakšno drugo franšizo, če se že hočem tako uporabiti. Marketinško, ja. Ja, katoliško, a ne, franšizo, a ne, lahko se poznamo neki družini, kjer je Vincencijeva konferenca župni, ne? Nekje tudi Salezijanci to stvar dobro pelajo, recimo. Ne? Emanuel. Vse velik zgodba, ne? Ampak niso pa zgodbe, ki bi lahko odgovorile sistemsko, a ne? Širše. Se ne rečem, da je to povsod dobro, a ne? Ali pa, da je to optimalno. Vendar povezvanje in sodelovanje za Karitas, vsaj kar ga jaz poznam, ni bil nikoli problem. A ne? Ker stisk in priložnosti za pomagati je toliko velik, da bi rabil krat dva, krat tri, pa ne bi prišel do konca. Ja, sam se pa najbrž strinjava, da nevarnost velikih okostenelih včasih struktur je, da
da bi imele s tem težave, pa se jih sploh ne bi zavedale. Pa ne mislim, tega res nisem opazil, ampak dejansko, ker se skozi spustite gnest. Ne? Ja, ker pač pri nas je osnovno načelo subsidiarnost, ne vem, koliko je zdaj poznano to načelo poslušalcem, ampak pusti unmu na nižjem nivoju, v narekovajih nižjem, da naredi to, kar lahko sam naredi. Mm. In ne odloči se za njega, ker se lahko on odloča. Ne? Mm. In to je ves čas prepleteno. To se pravi, škofijske karite se srečujejo z avtonomijo župnijskih karitas, mi za avtonomijo škofijskih karitas. Skratka, vsi dopuščamo, da v svojem okolju naredijo, kar je možno. Mm. Da narečem, da so nekateri naši prostovoljci, hkrati tudi prostovoljci Rdečega križa, da ne opomote. Ne? Mm. Se ne gre za to. V kraju to čist drugače funkcionira. Je čist vse en, če ga vsi. V epidemiji je ogromen skautov hrano razdeleval. Mm. Na Brezjah smo skupaj skauti. Pri venezuelcih pomoči tudi maltežani pomagajo. Skratka, ne? Je pa res, da je cerkev dobesedno formalno določila Karitas kot tista, ki je za karitativno dejavnost v cerkvi komunikator z državo. Mm. To se pravi, ampak za cerkvene organizacije. Zdaj, če si izven te strukture seveda sam komuniciraš, a ne? Lahko se pa odločiš, da bo znotraj, pa ti bomo mi pomagali pri tej komunikaciji, smo dolžni to narediti. Ne? Je pa res, da pač moraš pa upoštevati tudi neko sorazmernost. A ne? To se pravi, če imaš ti, ne vem, 10.000 člansko organizacijo, jo ne moreš enakovredno enačiti z 10 člansko organizacijo. Čeprav marketinško lahko prikažeš velikost, ne? Ampak lažje prideš na Pop TV, ampak... Ja, ampak vprašanje je pa, kaj je tvoj efekt? No, zdaj, ko si ta borbeni del preživel, pa še en bolj pozitivni, je pa Karitas po različnih lestvicah merjenja zaupanja, tisti ud cerkve, ki ima daleč največjo integriteto, uživa največje zaupanje, največjo kredibilnost. Kako ti to gledaš, pa z te tvoje pozicije, kjer si zdaj, z tega tvojega služenja, kjer vendarle ne, vodiš oziroma povezuješ ud z največjo integriteto in kredibilnostjo, kaj bi ti, če bi te kdo vprašal svetvo v celotni cerkvi, da bi zvišala kredibilnost in integriteto? Cerkev ali pa Karitas ali pa karkoli je v cerkvi, ima namen ljudem služiti. Ja. Pač to se mi zdi predpogoj. A ne? Uh-huh. Nismo postavljeni za to, da žugamo, da grozimo, da zamorimo ljudi, ampak da jim pomagamo. A ne? In se mi zdi, da je taka drža prva in nujna. A ne? Druga drža je seveda drža ponižnosti, ki je, ne bom rekel, da meni zmeri rad, ampak da vsem rad, ampak lej, neko stopno ponižnosti moraš imeti. A ne? Tretja stvar je ta, da se pustiš tudi podučiti in pa sodelovati. Največji strah v cerkvi je velikrat sodelovati, a ne? Z necerkvenimi organizacijami, z ne vem kom, ker imamo vsi veliko predsotkov, pa ne samo mi, nasploh vsi imamo. Se pravi, ti misliš, da Karitas nadpovprečno glede na ostale cerkvene strukture dobro sodeluje z... drugimi. Ja. Z državnimi inštitucijami, absolutno. Uh-huh. To se pravi, kadar se kaj zgodi v državi, smo mi vedno na razpolago. Uh-huh. In smo se pripravljeni prilagoditi, brez pompa. Uh-huh. A ne, tam, kjer moremo, tam, kjer pa ne moremo, pa ne. Uh-huh. A ne. Če je bilo v COVID-u vprašanje, kdo bo pomagal tistim, ki ne smejo iz stanovanja, so bile naše župnijske Karitas, skupaj skauti, pa še kom, na voljo, ta trenutek. A ne. Uh-huh. In iščemo pozitivne skupne rešitve. Poskušamo najti skupne rešitve. A ne. Uh-huh. Se ne strinjamo z vsem, deleč od tega, a ne. Ampak če so ljudje pripravljeni nekaj narediti, je skupaj vedno bolj kot pa sam. In na lokalnem nivoju to zelo dobro funkcionira. In ni važen, kakšne barve si. Če imaš dober namen, a ne, lahko vedno narediš nekaj dobrega skupaj. A ne. In pa še nekaj se mi zdi tudi pomembno, a ne, tudi iz tega praktičnega vidika. Pri nas v bistvu kot organizacija je zelo decentralizirana. To se pravi, mi smo dogovorjeni o skupnih načelih, o skupnih pravilih. A ne. Ni pa to centralizirano vodeno, kar marsikdo si predstavlja. Aha, zdaj pa predsednik Slovenske Karitas, kar je gospod Načkov Cvikl ali pa jaz kot generalni tajnik, pomigne s prstom, a ne, pa se to zgodi do zadnje župnijske Karitas, to nič ne drži. To se pravi, mi nismo hierarhična organizacija. V tem ja, obratno, ne, subsidiarna. Ne. Se pravi, da so ta spodni šefi tako, sebe. Tako, in kaj je prednost tega? Ni nobene skoncentrirane moči. Kaj pa je pa sploh tvoja vloga, če je zelo malo moči? Povezovanje, sodelovanje, usklajevanje. Se pravi, ni vizije neke? Ja, je seveda vizija v tem kontekstu, ne, naša vizija je vedno v službi človekovega dostojanstva, ljubeči obraz cerkve. A ne, ne, bolj si govoril, da si nek medijator, povezovalc, ne da vas nekam pelaš. Ja, jaz poskušam
pelati v aktualne smeri časa. In recimo prioriteta, o kateri se vsi strinjamo, pa je prišla, nam rekel, z mojega zelnika, ampak je zelnik cele Evrope in pa tudi klica časa, ne, je nesporen. Vključiti mlade v odločanje, v aktivnosti, ker jih ni, ker jih je premalo, da bi se zgodile ta prave spremembe, a ne? Pa recimo, kar je glas časa, a ne, je sigurno paliativa in skrb za starejše je absolutno bo nekaj, s čemer se bomo soočali, da ne govorim o negativni evtanaziji, mi moramo zdaj narediti alternativo tej izbiri. A ne? In tega je v Sloveniji absolutno premalo, pa ne bom zdaj, to je še za eno uro debate, a ne? Pa paliativa, ta dostojna človeška smrt in umiranje, a ne? To je čisti tabu. A ne? In kljub temu, da se neke organizacije trudi, je tega premalo. A ne? In to področje je recimo samo odraz časa, na kar je treba odgovoriti, ne? Jih je pa še polno drugih. Ne? Recimo, vsi se tudi strinjamo o mreži, je to tudi en proces bil, da je treba ljudem tako pomagati, da si čim bolj sami pomagajo, urno delo in tako naprej. Ne? Vsi se strinjamo, da je področje migracij v prihodnosti jabolko, v katerega bo treba ugrizniti tako ali drugače. Če še tako filozofiramo, je to dejstvo in se bomo mogli z njim soočati na vseh nivojih. Ne? Od kulturnih razlik do pomankanja delavcev na vseh nivojih in tako naprej, do vojn, katerim smo priča, do mogoče tudi prehrambenih zapletov v prihodnosti in s tem povezanih konfliktov. Skratka, vse to so stvari, ki so same po sebi neizbežne. No, sej, glih, to tudi, ko si govoril o teh problemih, še eno provokativno, zato ja. Vidim, da veliko zdržiš. Ste pa bolj cerkveni levičari kot cerkveni desničari, bi lahko rekel, ker ste veliko več v stiku z obrobjem. Zdaj, če levičarstvo gledava malo bolj to smer papeža Frančiška, pa tako desničarstvo pa malo bolj tradicionalne maše, pa take, pa malo več tega žuganja, proti kateremu si se postavil prejle. Ja. Bi lahko rekel, da vaši prostovoljci tudi so malo bolj nazorsko levičari? Težko bi rekel. Ne? Mislim, sej ne govorimo zame slovenska politična levica, pa desnica itak, nima ta veze s tem. To je zmeda totalna. Ja. Če tako pogledaš, ne, iz objav v medijih, pa z različnih provokacij, ki so se zgodile pač tudi v političnem smislu, so kdaj bili kakšni naši prostovoljci izpostavljeni, ker so recimo tudi politično aktivni, najdeš jih vse povsod. Večinoma seveda v teh vrednostno sorodnih strankah. Sorodnih strankah, ampak pa tudi kje drugota. Sedaj, tako kot naše župljane, sej, da ne opomote. Ne? Je pa res, ne, da seveda po svojih vrednotah je Karita zelo bliz viziji papeža Frančiška. Oziroma je celo z velikim veseljem sledimo. Seveda se pa zavedamo, a ne, da ni socialne države in da ni pomoči, če ne teče gospodarstvo, če ne tečejo tudi druge stvari, ki so pomembne. Težko bi pa zagovarjali to skrajno obliko svobode, kjer vsak poskrbi samo za sebe. A ne, jaz mislim, da to da ta model ni ta prav, a ne, in da to tudi ne pele nikamor, da neka zdrava sredina, neke bi rekel, skrbi za druge in hkrati odgovornosti in dela je pametna. In tudi nismo za, bi rekel, neke ideje prerasporejanja kar tako, a ne. Je pa treba pomagati ljudem, za katere vidiš, da rabijo pomoč. Seveda, mi smo velikrat nepriljubljeni, pri eni ali pa pri drugi. A ne, recimo, tudi pri desni politiki smo se srečali z zakonom o igrah na srečo, s katerim se absolutno ne strinjamo. Ob vseh mogočih ekonomskih plusih, za Karitas je to nespremljivo, pa lahko je zelena ali pa vijolčasta vlada. Širjenje dejavnosti, ki je moralno in ne vem, kaj ne rečem, sporna, je za nas nespremljiva. In konc. A ne, lahko je še toliko ekonomskih vidikov in proračunskih plusov in ne vem kaj. Ne gre, ni spremljivo. Nisem mislil, da bo prišla tudi do politične agende Karitas in mi je zanimiv in super, da lahko tudi o tem spregovoriva, ker je to tabu, ne? Ker v Sloveniji pač ja, če si katoličan, je že samo umevno, da si desen, če si desen, je že samo umevno, da si... Ja. Je avtomatsko, da tvoji niso bili partizani, je avtomatsko, da ful stvari povežemo. Tako, ne? Ja. Tako je, daš etiketo. Ja,
Ampak mi... ne. Šest. Ja. Ne? Na vseh področjih. Na zgodovinskem, na duhovnem, na unem, ja. Seveda ne. Tako pa če, no, ja, seveda mi nismo za skrajni liberalizem, če že hočeš. Ne? Absolutno imamo pa vsi izkušnjo prejšnjih časov in dobro vemo, kam pele planski sistem vodenja države, da tu ni vse skrep neč. Ne? Ampak neka vzdržnost, solidarnosti in ustvarjanja. Pa da ne omenjamo še okolja zdravom, ki je pa še tema zase. Če zaključva sam še z enim malo bolj takim mirnim vprašanjem, kako doživljaš Boga na tej funkciji? Se velikrat posvetuješ z njim, bereš Božjo besedo, ti daje na svete ali ti sam govori, sej bo, se sem jaz s tabo, kako, ja. Kako te kouča v tej novi 3 leta trajajoči poziciji? Seveda, velikrat se moram učiti, ne, koliko sem že prej rekel, da ni vse v moji moči. In da nisem slab, če kaj ne zmorem, ali pa da nisem zadost sposoben, ampak da moram pač verjeti, da za ene stvari mora pa tudi Bog poskrbeti, ne? In da ne morem jaz vsega. Ti rečeš, sej ti si sam generalni tajnik, sej sem še jaz zdrav. Tako, pač lej, tukaj si zdraven, tako kot v odnosih, tako kot v zakonu, tako kot z otroki, moraš velikrat reči, lej, do tukaj sem naredil, več žal ne morem, nisem slab, ne moreš vsega. Kaj pa tep pomaga, kako hodeš k njemu na coachinge? Prek Božje besede, prek zakramentov, prek česa, kaj ti najbolj tako odmeva? Ja, vsega pomalam, ne, rad kaj preberem tazga, tudi svetopismo mi ni tuje. Recimo tukaj mi zelo pomaga zakonska skupina Vitalova, kjer imamo redno mesečno svetopismo. Ob teh zakonskih temah seveda razmišljaš tudi o vseh ostalih, a ne, o tej drži. Vesel sem vsazga lepega odnosa tudi z duhovniki, z mnogimi pogovori z njimi, tudi o kakšnih dilemah. Ne. Imamo pa tudi eno dobro, bi rekel, navado na Karitas, na slovenski Karitas, mi vsako jutro preberemo odlomek iz Svetega pisma in potem se vzamemo 15 minut, 10 minut časa in se o njemu pogovorimo z našega vidika, kaj nam sporoča. Se pravi, živite to učenčevstvo dejansko v kolektivu? Probamo to, bi rekel, nekako ubesedeti, a ne? Sveda nam je knjiga modrosti izjemno zanimiva, a ne? Velikrat pademo tja, ker so tako zelo konkretne stvari, ker zakarite se konkretno, a ne? In pa sveda evangeliko tak, a ne? To je najbolj popularno, pa knjiga prerokov. Kar pač, imate svoje favorites. Imamo svoje favorites, ja. In se nam zdi to zelo bliz naše dejavnosti, no? Ampak sveda velikrat slišimo o modrosti, o ponižnosti, o sodelovanju, skratka, ja. Nič novega drugačne na svetu. Sam rabeš dnevno, ja. Tako, sam rabeš dnevno in nekako naredimo tudi včasih refleksijo na aktualne stvari, ne? Ki se dogajajo, bodi si v družbi, bodi si v politiki, bodi si pri nas znotraj, ne? Ali pa celo v cerkvi, ne? Neko refleksijo in moram reči, da nam to zelo pomaga k nekemu skupnemu oblikovanju in to ni vodeno, tako da bi jaz to nekaj, ne? To je pač prosto, ne? Sam časovno je pač omejeno, ker ne moramo si tega prvoščiti. Ne? Hvala, Peter, za razpoložljivost, hvala za zelo zanimiv pogovor, sva se dotaknila mnogih tem in hvala, ker si bil moj gost. Hvala tudi tebi, Matej, no, da si se drznil.